Soba u ritmu se nikola već ne vidimo. Sam je bilo fajn. Ok, dobrodošli na ovom vlogu. Donic, smo že spet na isto mjesto kao včera. Kako se že reče? Joshua 3 National Park, imam prav. Pa, pole putujemo v Los Angeles. Zdaj gremo pa še malo plezat. Pa ja, to je to. Pa ja, zdaj pa je cajt, da gremo snemat samo plesanje. Malo prej z dronom letom, zdaj hodim do plezališča, ki je takoj za mano, no, zdaj pred mano. Bo sred puščave. No, zdaj bo pa je tako en tak plezalski edit, pa gremo proti Los Angeles. Springs. Long time no see. Zdaj smo pa iz In-N-Outa prešli, zdaj gremo pa naprej v Los Angeles. Zdaj smo že v Los Angelesu, ne tako hotelo, zdaj gremo pa na onih Santa Monica Pier. Pa ful smo že jetlagani, ker je le ura v Sloveniji, zdaj na mene 4-5 jutr, se ne vem kak, sam se ne gremo, ker se moramo le navaditi, da ti time different. Pač, na časovno razliko. Zdaj gremo pa v Santa Monico, sem dronil zada gr, pa še kakaj 10 minut imamo do Golden Hour, tako da moramo ful hilat.
današnji video, v glavnem, zdaj grem zmiksat cel vlog do konca. Ura je 10:50, v Sloveniji je ura malo do 6, 10:50. Sam urni zamik me je začel kar zelo zafrkavati, tako da sem se kar utrujen. Če vam je bil všeč ta video, lajkite ga oziroma všečkajte ga in naročite se na moj kanal in se vidimo na naslednjem videu jutri.